posneža tako lep kulturni dan? Na plesni večer, ki ga organizira ženska žur! Sicer ne razumem, zakaj vsako leto plešete ženske z ženskami. A ja, se res, na Veneri smo. Kakorkoli dekleta, jaz sem Mar Komar. Lahko me kličete tudi Komar, ker včasih malce pikam. Haha. Ne razumete što sa? Mar Komar. Haha. Ok, kakorkoli dekleta, če me hočete še kdaj najeti, pojdite na mar.com pošemnica ar. In tako se vsi vržejo v morje in priplavajo na kop. Kaj pa se je zgodilo z mamo Kljuko, nihče ne ve. Nekateri pravijo, da je potonila na dno oceana, drugi, da je šla rakom žvižgat. A jaz pravim in vem, da je spremenila svojo podobo in z raketo poletela na zemljo, kjer je postala slaven pevec z imenom Michael Jackson. Na Veneri pa so vsi ostali živeli srečno do konca svojih dni. Dokler jih ni povabila na kraljičini poroki. Srečen konec. Uf, kakšna grozna knjiga. Naslednjič bom raje bral Da Vincijevo šifro. Bo vsaj bolj napeto.